pozdravljeni, dragi kolegice in dragi kolegi. Prevajalska kultura v slovenskih šolskih berilih je tema moje disertacije, ki bi jo danes na kratko predstavila. Ponavadi bi začela svoje predstavitve v tej temi vedno z nekimi besedami o pomembnosti šolstva, o doprinosu centralizacije in uvedbe državnega šolstva, o naraščanju števila alfabetiziranih v drugi polovici 19. stoletja. Potem bi verjetno objasnila, kaj so šolska berila, da je za njih značilen enciklopedični univerzalni značaj, antologije, ki so vsebovala praktično vse, kar je bilo dijakom treba vedeti, da niso vsebovala samo literature, temveč tudi strokovna besedila, torej pesmi, kratko prozo, črtice, basni in tudi kratka besedila o geografskih pojavih, naravnih lepotah, določenih živalih in tako dalje. Istočasno bi potem še dodala, da nudijo ta šolska berila dobro vpogled v samo definiranje družb, ter vrednote in teme, ki jih v določenem obdobju prevladujejo in da je zaradi tega šlo za odlično sredstvo za ideološko usmerjanje mladine. V tem današnjem krogu pa sem predvidevala, da mi ne bo treba veliko govoriti o pomembnosti šolstva in da lahko takoj skočim k svoji temi prevajalske kulture v slovenskih šolskih knjigah. Potreba po prevodih je sicer bila velika. Slovenski jezik v sredini 19. stoletja še ni bil zelo razvit in razvoj do standardiziranega, enotnega, kodificiranega jezika se odvija šele prav v drugi polovici 19. stoletja. Dolgo je manjkal enotni nadregionalni standard, enotni pravopis, terminologija za strokovna besedila, terminologija znanosti, pravo in tako dalje. In še niso obstajali vsi slovenski žanri tudi v slovenskim jezikom. In zaradi tega je slovenski jezik potreboval v veliki meri prevode iz tujih jezikov za transfer znanja in tudi za razvoj vseh žanrov in za razvoj terminologije. To tudi že priporoča ta glavni zakon šolstva, osnutek organizacije iz leta 1849, ko pove, tam vidite original, da v tem primeru, če ni dovolj izvirna produkcija, je treba zapolniti vrzel z dobrimi prevodi. Kljub temu pa je bila vloga prevodov v slovenskem zgodovinopisju dolgo zanemarjena tema. Nasplošno je narodni emancipatorični diskurs prikril dejstvo, kako potrebni in pomembni so prevodi za razvoj enotnega standardnega slovenskega jezika. Zakaj? Pri slovenskem narodnem gibanju so se narodnostna prizadevanja osredotočila skoraj izključno na jezikovno-politične zahteve. Torej, vedno je jezik centralen faktor v tem narodnem mišljenju. Če lepo mislimo na narodne boje proti koncu 19. za zahteve o jeziku v šolih in v uradih. In v tem narodnem diskursu, oziroma v tem mišljenju, jezik ni več samo pragmatično sredstvo za komunikacijo, a temveč postane emblem narodnosti, simbol narodnih sanj. Istočasno pa velja v tem mišljenju ta velika potreba po prevodih kot dokaz za vrzel in pomanjkanja lastnega jezika, zato ker ta potreba implicitno odkrije nepopolnost lastnega jezika, tako rekoč štandard. In iz tega sledi stališče, da so prevodi nekaj manj vrednega ali celo slabega. To prevladujoče mnenje je tudi že izrazil Josip Stritar, ko je rekel, da citiram, kar se tiče prevodov, je moja misel ta, prevod je samo za silo, prevod je vedno letuje blago, ktor more naj spiše kaj izvirnega, samo kar je izvirno domače, to je naše. V nasprotju s tem vladajočim narativom, konc 19. stoletja in tudi 20. stoletja, o prevodu kot nečem manj vrednem ali celo slabem, so se pomembni slovenski šolniki in intelektualci 19. stoletja dobro zavedali, da brez prevodov ne bo mogoče sestaviti prvih modernih slovenskih šolskih knjig. To je dobro razvidno v odgovoru urednika enega berila, Heinricha Schneiderja, izvedenskim mnenjem. Za razlago toliko, vsaka šolska knjiga je potrebovala aprobacijo ministrstva za poučasje in pouk in ministrstvo je za ta namen vprašalo eksperte, gutachterje, v tem primeru vedno slovenski šolnike, da napišejo izvedensko mnenje, gutachten.
In Schneiderjevem berilu je en takšen ekspert očital, da je vključenih preveč prevodov v berilu. Schneider pa je tako odgovoril. Tam vidite zdaj original, pa jaz bom prevedla. Če celo tako izjemno bogata literatura, kot je nemška, ne zganja kravala v prevzemanju iz tujih jezikov in vključevanju takega čtiva v berilo za ljudske šole, se skromni slovenski književnosti resnično ne bi bilo treba sramovati tovrstnega početja, sploh kar se izposoja iz sorodnih slovanskih literatur. Najvažnejše je vendar, da je berilo nudi primerno vsebino v všečni obliki. Lepa cvetica, ki jo presadimo v domači vrt, ni nič manj lepa, če prihaja s tujega. Pomembno je samo, da v lastnem vrtu dobro uspeva. No, po teh različnih presojah po prevajanju, poglejmo zdaj, kolikšni meri so bi prevodi dejansko bil faktor v slovenskih berilih. Tukaj zdaj sledi je pregled rezultata moje kvantitativne analize disertacije prevodov v 8 gimnazijskih berilih. V tem obdobju med revolucijo in razpadom monarhije jih je bilo aprobiranih vse skupaj 17 za gimnazije, iz katerih sem analizirala 8. To so bila za eksperte med vami Cemanova in Gajvajsova, Janežičeva, Miklošičeva in Sketova berila. In vse skupaj so tu bili 902 besedili. Iz tega je razvidno, da vidimo zdaj, da približno tretjina besedil je prevodov, kar je že dokaz, da gre za temo, ki je ne bi smeli zanimati. Razlog mogoče se zanimati za to, zakaj imam te umestne kategorije, oranžne in sive, je to, da ni bilo vsakeč možno dokazati, če gre za prevod ali ne. Najprej zaradi tega, ker gre pogosto za zelo preproste forme prevajanja, temu rečemo tudi rewriting. Torej, meje med tem, kaj definiramo kot izvirno besedilo in kaj definiramo kot prevod, te meje so včasih zelo zaprisane. Drugi razlog je to, da ni vsakič uspelo identificirati izvirnika, ker besedila to največkrat ne povejo. In tretji razlog je to, da so uredniki beril in avtorji besedil pogosto zamočali, da gre za prevod. In to vidimo zdaj v drugem grafu, da od teh 268 prevodov, no to sta oranžna in rdeča kategorija, iz tega je samo polovica besedil označenih oziroma deklariranih kot prevod. Torej, delež neoznačenih prevodov oziroma pseudo-originalov tudi znatno varijira od urednika do urednika. Načeloma so bili uredniki berili v 50-ih letih še bolj odkriti in preprosti kot kasnejši uredniki. Značilno za prevajalsko kulturo v slovenskih šolskih berilih je še to, da delež prevodov je odvisen od žanra oziroma od vsebine besedila. To se da ilustrirati s temi dvema grafima, kako bi se in kako visok med besedila z področja prirodopisja in prirodoslovja. Z tega je razvidno, na katerih področjih, v katerih žanrih so Slovenci imeli dovolj vlastni izvirni produkciji in v katerih še ne. Zadnji sklep kvantitativne analize, ki bi ga rada še pokazala, je tudi precej zanimivo sicer vprašanje o tem, kdo so bili tisti prevajalci besedil. Od teh 902 mi je uspelo identificirati 147 Slovencev, ki so v berili označeni ali kot avtorji ali kot prevajalci in katere biografije so nam znane, ker nekateri niso. Slovenski biografski leksikon sem uporabljala za ta namen. Med omenjimi mi uglede obvladujejo absolutno duhovniki in šolniki. In pri večini teh 147 identificiranih avtorjev Nagovednikova biografija, da so tudi delali kot prevajalci. Takrat torej, če niso bili dve ločeni poklicni polji, kot to danes pretežno razumemo, da je nekdo avtor, pisatelj ali prevajalec. Tipično slovenski intelektualec, duhovnik, pisatelj, politik, učitelj je v 19. stoletju med drugim tudi prevajal. In to dejstvo razumem tudi kot pomembno spodbudo za prihodne biografične študije. Prevajalsko delo pomembnih Slovencev je do zdaj bilo precej zanemarjeno, medtem ko se splačalo, ki se splačalo tudi pogledati njihovo prevajalsko ustvarjanje. Ob
koncu še enkrat poudarjam rezultate svoje raziskave o prevajalski kulturi v slovenskih šolskih predeljih, iz katerih seveda v teh 15 minutah sem mogla predstaviti le izvleček. Najde se zelo kreativne in zelo preproste forme prevajanja, torej rewriting, kar se tiče avtorskih pravic, so bili v 19. stoletju že bistveno bolj preprosti kot so danes. Potem še to, o jeziki, sicer iz katerih so prevajali, še nič nisem rekla, približno več kot polovica prevoda je iz nemščine, slaba druga polovica iz drugih jezikov, med njimi prevladujejo češčina, hrvaščina, srbščina, skoraj neopazni so pa prevodi iz drugih jezikov, kot na primer angleščine, italijanščine, francoščine. Našla sem, kot sem že omenila, veliko število pseudo originalov oziroma zakritih prevodov, kar dojamem v tolikšni meri za dokaz za stališče urednikov in avtorjev o prevodih kot nečem manj vrednem ali celo slabem. Moja interpretacija o tem je ta, čim bolj gre za potrditev narodnih identitetnih kategorij, tem bolj so skrili ali preprečili prevode. Opazila sem torej, da tendenca skrivanja prevoda narašča s časom, usporedno z naraščanjem narodne zavesti med Slovenci. Torej, v 50-ih letih 19. stoletja so bili še bolj sprti in preprosti, kar se tiče deklariranja prevodov kot kasnejših. Prevodi so pa tudi pomagali pri ideološkem usmerjanju mladine. V največji meri s tem, da so dijake učili zvestobe cesarjev, naprimer s prevedenimi anekdotami o življenju habsburških vladarjev, ali z dinastičnimi lojalnimi pesmimi. V teh žanrih je bilo veliko prevodov, a o tem danes ne bom več govorila, ker bo nam namesto tega Irena Semila, ki je na vrsti po meni povedala. Medtem, ko so bila za ideološko usmerjanje v narodnem oziru, odgovorna bolj izvirna slovenska produkcija in prevodi slovanskih jezikov. Za posredovanje prepričanje o pripadanju v skupni slovanski družini. Primeri za to bi bili prevodi recimo o kraljevič Marku, slovo o polku Igorjevem, o kristijanizaciji prvih starih Slovanov, torej epi in pesmi o slovanskih junakih in tako dalje. Svojo predstavitvo zaključujem torej sledečimi sklepi. Prevajalska kultura je tema vredna raziskave, prevodi so pomembni prispevali k transferu znanja, naprimer, če mislimo na tekste z področja biologije, fizike in tako dalje, in so pa tudi prispevali k izobrazbi in ideološkim usmerjanju slovenske mladine. Pomeni razvoj standardizacije in napredek slovenskega jezika, informiranje skupne slovenske narodne identitete, ki temelji na teh jezikovnih razvojih, v drugi polovici 19. stoletja ne bi bili možni brez prevajanja. Torej, zaključujem s tem, da bi bil čas za spremembo recepcije v prevodih kot nekaj manj vrednega in slabega in da priznamo pač to fluidnost, torej vplive drugih jezikov. Hvala za predavanje. O čemer morda ne slišimo veliko, kajti o prevodih se ne govori tako pogosto kot o drugih delih, ki nastajajo v produkciji. Vabim vas seveda, da povprašate morda gospod Karin še kaj dodatnega, da nam pove morda še kaj drugega, kar vas zanima, kar vas je spodbudilo, vam je padlo v oči skozi predavanje. Izvolite. Meni se zdi, da pristop izredno zanimivo, tudi rezultate, je vprašal že zelo lepe. Mene včasih zanima tudi primerjalni pristop, recimo, ali postaja tudi podobno literatura za druge jezike, habsburške monarhije, ki so bili v podobnem položaju, kot pa slovenščina. Absolutno, obstajajo že študije o galicijskih šolskih berilih, a ne jih o prevodih. Torej, ja, o ideološkem usmerjanju je že bolj, tudi v Bukovini sem nekaj že prebrala in tu s potenci se da lepo primerja tudi situacijo slovencev, ja. Jih za prevajalsko kulturo še ne.
to povečanje in vse enkrat. A se potrebim tudi to, te moje rezultate kombinirati ali pa tudi pogledati na druge strane, torej na drugi jeziki, na šolski barili v drugih jezikih. No? Upoštevala sem tudi veliko število nemških, čeških, hrvaških beril, enostavno zaradi tega, ker lahko te primerjam, kakšne so vsebine, kot rečeno, te vsebine niso edinstvene v slovenskih šolskih berilih, obstajajo tudi v takšni meri v nemških. Ja, absolutno. Sploh nemška in češka šolska berila so takrat že bila bistveno bolj razvita in na teh so se slovenski šolniki, ki so napisali prve slovenske knjige, orientirali. Kako pomeni, da ti kritik, da bo dobro, da se da zelo veliko takih kritik, da so vse avtori zelo zelo, ali ti sami avtori niso bilo zelo narejali originalni avtori, ali so pa zelo napravili. In včasih so to tudi namenoma zakrili. Vseh ta skriti recitacij mi zdi že niti, da bo isto skoro skrivati, ki je s tega našla. Kuna je sta pisma, Če smo že pri tej navedbi skritelja, bi vas sprašala, se strinjate s to navedbo, da samo tisto, kar je izvirno, domače je naše? Če ste poslušali, se ne strinjam, ne? Sama sem prevajalka in delam tudi prevajalka in apsolutno ne strinjam. Me domoti, da so prevodi tako zanimljena. Saj je bil še en drug pristop, če sem lahko rekočil klobu, lahko povem, saj poznate vsi tisto prizadevanje, recimo Matije Majda z Liskega, da bi ustvarili neke vrste enotni jezik, ali pa vsaj paralelno eksistenco različnih slovanskih jezikov. Ne? To je forsiral. In je rekel, da ni treba prevajati, da se treba samo naučiti, recimo, hrvaščine ali pa srbščine ali pa ruščine in bo, ne bo treba prevajati. Se tudi, kar se tiče leksikov, so tudi veliko prevzeli, tudi iz češčine, hrvaščine, srbščine. A kot rečeno, največji meni so prevzeli iz ruščine. Torej, nemščina kot lingua franca, bilo vprašovala takrat, je absolutno Malo, kar je zelo važno, je to, da niti enega besedila prevedenega iz angleščine slovenščino. Če primerjamo, če primerjamo to z današnjo situacijo, z današnja angleščina kot lingua franca, takrat še nobenemu ni prihalo. Gospod, ste vi želi reči? Ja, samo eno malenkost, ko ste rekli, da ni avtorjev, da so zakrili za prevajalci. Recimo v vrtcu, Amiče, so zakriti, avtori, so pesmi, velike in ne veš kdo je. Tukaj sem iskala, recimo za Vero Albrece, da njemo tudi do njega povedala, njena sem potem povedala, je v vrtcu skupaj nekaj podobno že videla, ja se vedela. Ja, res pa s kolegimi, šežami od drugih. Brečki, ja. Ne, ne, to je bilo čisto šumeljska, izverna literatura, ni z avtori v teh revijah, ki so Ja, isti problem sem imela sploh pri nekanonskih tekstih, no? Nek prešernem pesmu, recimo, ali pa šilernem pesmu, ko se da identificirati zelo lahko, no? A na drugi strani kakšen nekanonski tekst o domači mački, ne vem, za otroke v ljudski šoli, to se ne da tako. Posebno recimo pri Ugankah. Ugankah objavljajo je Župančičeva iz Trindaljeva, pa še sedem drugih, ne veš. Tudi v medve, če slučajno poznaš. To še zelo in ta čas se vreče. Ja, otroške pravice takrat so v bistvu kot no. jih razumemo danes, še niso obstajali. Zelo govori ga tudi za današnje. Če ni več vprašanj, vam lepa še enkrat.